Uporoga. Ne, ne, kaj se čakate. To imate pa Hana? Hana danes ni, ko ima neke obveznosti v parlamentu. Ne, ne, ne. Prite zraven. Spod, ko se Cipicer, se je koalicija uspela uskladiti glede klasifikacije, ali je bila nezvlada? Tako, klasifikacija in pa celotna strategija je koalicijsko usklajena in jo bo vlada danes obravnavala na svoji seji. Kako se potem razrešili glede Triglava? Vse odprte dileme so bile razrešene. Našel se je kompromis, s katerim pravzaprav vsi soglašamo. Zdaj vam bom povedala za zavarovalnico Triglav, ker je to bilo tisto temeljno vprašanje. Zavarovalnica Triglav je določena za strateško naložbo do trenutka povrnitve glasovalnih pravic SDH in SPIS. Po izpolnitvi tega pogoja je zavarovalnica Triglav DD pomembna naložba, v njej pa se v celoti ohrani delež Republike Slovenije, ki je v lasti SPIS. Potem SDH oziroma upravljalec s to naložbo mora pred kakršnim koli razpolaganjem s kapitalskimi naložbami države v zavarovalnici Triglav, v statut družbe ali na drug ustrezen način urediti prepoved koncentracije lastništva posameznih zasebnih lastnikov oziroma zagotoviti razpršenost njihovega lastništva do višine deleža v lasti SPIS. S posebnim zakonom, kot ga opredeljuje drugi odstavek 79. člena zakona o SDH-ju, ena, se upravljanje s kapitalsko naložbo v SPIS prenese na demografski rezervni sklad, ki bo oblikovan na podlagi tega člena zakona. Razpolaganje s kapitalsko naložbo SDH se lahko izvede po sprejemu posebnega zakona o demografskem rezervnem skladu. To je sedaj rešitev, ki gre tudi na vlado. A pa z ostalimi podjetji pa že doskrat se je omenilo razpršeno lastništvo, ker ne bi bilo pogoj za vse pomembne naložbe, kaj se za s tem dogovorilo? Tudi v zvezi z razpršenim lastništvom se je dodal nek sklep oziroma stališče, da po posameznih pomembnih naložbah, ki so v tej strategiji upravljanja posebej določene, velja prepoved koncentracije lastništva oziroma razpršeno lastništvo zasebnih lastnikov in sicer do višine skupnega deleža kapitalskih naložb države. Pri teh naložbah mora SDH oziroma upravljalec kapitalskih naložb pred kakršnim koli razpolaganjem s kapitalskimi naložbami v statut družbe ali na drug ustrezen način zagotoviti prepoved koncentracije lastništva posameznih zasebnih lastnikov oziroma zagotoviti razpršenost njihovega lastništva do skupne višine deleža kapitalskih naložb države. To je samo pri določenih podjetjih, tako, ki se dole zapisali. Tako. Nova Ljubljanska banka, Petrol, pozavarovalnica Sava, Sava DD. So te. Pa Krka se je prekvalificirala iz strateške v pomembno naložbo zaradi njenega razvojnega poslovnega kapitala in modela. Še eno vprašanje. Pri pomembnih podjetjih, kjer bo recimo zapisan ta pogoj prepovedi koncentracije lastništva, pa ima država že zdaj manj kot 25% delež, bodo kupovala delnice, kaj bo storila? To je odvisno od nadaljne upravljalske odločitve prvenstveno države in pa v tej povezavi najprej tudi SDH-ja, tako da to je odvisno od vsakokratnega letnega načrta potem poslovanja. Če je pogoj pomembna naložba, pač pomembna naložba po definiciji, pač iz te strategije izhaja, da ima država 25% in eno delnico. Se pravi, nekako ne more biti podjetje pomembno, dokler ne izpolnjuje tega pogoja oziroma neka diskrepanca v kriterijih. Poleg teh kriterijev, ki so objektivne narave, se je upoštevalo v določenih konkretnih primerih tudi vsebinske, še potem bolj kvalitativne kriterije in odločitev. To je dober razvojni model samega podjetja in se potem to tudi upoštevalo. Tako da recimo imamo primer Perutnine Ptuj, kjer je ta kapitalski delež države zelo nizek, pa je klasificirana kot pomembna naložba. Ravno v luči tega, kar sprašujete. Lahko glede Triglava malo zapleteno je bilo to slišati, ko ste prebrali, če poskušam poenostaviti in razumeti. Se pravi, Triglav ostaja strateška naložba, torej se ne prodaja, ko pa dobi država nazaj glasovalne pravice, postane pomembna naložba, 25%, še kaj drugega. To je povzetek tega, tako, velja. Hvala lepa. Danes sindikati vlagajo zakon o minimalni plači v državni zbor, kakšna je stališče SMC-ja glede tega? Stališče SMC-ja bomo oblikovali poslanske skupine, prvenstveno tudi na podlagi sestanka, ki ga bomo imeli s predstavniki sindikatov.